Ključni odsek, Koštialovo ulico, so v preteklosti obnovili, a težava ostaja dotrajana in ozka ulica Mestne Nive. Naslednji velik problem je priključevanje Cankarjeve na Zajdlovo cesto. Na tem delu je bilo že precej nesreč, tako da bo temu delu posvečeno veliko naše pozornosti. In pa tretji del z vidika prometne varnosti je območje dostopa do športne dvorane Marof, mimo Tilije in pa Ljubljanske banke. Kjer je otežen dostop do vrtca, osnovne šole Center in gimnazije. Projekt je pripravljen in ocenjen na približno 200 tisoč evrov. Gre za razširitev ceste na tri pasove, posledično pa pomeni lažje zavijanje in dostop. Tle je zelo pereča problematika, predvsem v jutranjih in popoldanskih konicah. Gre namreč za veliko zaledje otrok, tako šolo kot vrtcev v tem delu. In je res prometni kaos, tako da to je ena od prioritet. Kobe priznava, da na mestnih njivah cestne infrastrukture že dolgo niso obnavljali. Bo pa ravno po Cankarjevi ulici in po mestnih njivah potrebna hkratna obnova, ne samo ceste, ampak tudi komunalnih vodov, ki potekajo po cesti. Ker gre zgolj za preplastitev in obnovo kanalizacije, niso potrebni posebni projekti, saj to sodi v investicijsko vzdrževanje. Zato bo vse odvisno od finančnih zmožnosti in seveda prednostnih načrtov v občinskem proračunu. Za pokritje naložbe po celotnih mestnih njivah bi potrebovali dobrega pol milijona evrov.